Tako imenovan Ampelman je pešcem v vzhodni Nemčiji nekoč sporočal, ali je varno prečkati cesto, danes pa krasi tudi majice, igrače in skodelice. Lik, ki se je skozi leta pojavil celo v risankah, je leta 1961 ustvaril prometni psiholog Karl Peglau. Njegov cilj je bil ustvariti podobo, ki bi pritegnila pozornost otrok, saj je število prometnih nesreč naraščalo. Osten, wir waren ja getrennt, der Osten und der Westen. Und, die Ampelmännchen sind halt... Bili smo ločeni na vzhod in zahod in Ampelmani so simbol tega. Zdijo se mi zelo šik. Odlični so tudi za okraševanje. Kupila sem na primer kozarce in magnete za hladilnik, ki so mi zelo všeč. Ich habe mir zum Beispiel Schnapspinchen oder Magnet für den Kühlschrank besorgt. Das ist, ich mag die einfach. Stanovitelj znamke Ampelman, ki danes izdeluje tovrstne izdelke, se spominja, da je v prvih dneh Združene Nemčije semaforje, ki jih je krasil ta lik, pogosto videl ležati ob cesti. Začel je zbirati luči, da bi jih spremenil v svetilke, zavzemal pa se je tudi zato, da bi Ampelman ostal na ulicah nemške prestolnice. Njegova zamisel je bila všeč mnogim prebivalcem nekdanje vzhodne Nemčije, ki so po združitvi imeli občutek, da izgubljajo svojo identiteto. Kot oblikovalec sem pomislil, da je škoda, da bodo tega smešnega možička, ki je bil tudi dober semafor, preprosto razstavili in na to pa vrgli stran in pozabili. Na to sem pomislil, da bi iz teh kosov stekla lahko naredil nov izdelek in vprašal, ali jih lahko odnesem. Odgovorili so mi, da jih lahko vzamem, saj bi jih tako ali tako zavrgli. Marsikdo se danes pošali, da je Ampelman ljudem pri srcu tudi zato, ker je zaradi vseh svojih posebnosti in pomanjkljivosti tako zelo prepoznaven. Ta lik nima popolnega telesa ali popolnih razmerij. Zadnja noga je nekoliko predolga, sprednja pa nekoliko prekratka. Moški je čokat. Lahko bi rekli, da je to zelo sodoben znak v smislu telesnega pozitivizma. Ni nujno, da je vsako telo popolno, nihče ni popoln. Vsi smo človeška bitja. 35 let po padcu berlinskega zidu znamka Ampelman zaposluje okoli 80 ljudi in na leto ustvari več milijonov evrov prometa.